Spomladi s prebujanjem narave prihajajo na plano tudi vrtnarji in vrtičkarji, ki se s pripravo vrtov, visokih gred in cvetnih gredic pripravljajo na aktualno sezono. Da bodo cvetlice in sadike odlično uspevale in kar se da dobro rodile, jim je potrebno ponuditi čim boljše pogoje. Kakovostno zemljo in gnojilo, ki jo najdete v Ogračeku, hčerinski družbi podjetja Cero Puconci. Kot vidite tu za menoj, proizvajamo več vrst mešanic. Proizvajamo mešanico za grobove, potem hranilno šoto, mešanico za presejevanje balkonskih rož in cvetja, potem naš kompost, ki je naš glavni adut, na katerem hočem narediti tudi nekaj več in neko dodano vrednost. Ograček deluje že slabo desetletje. Skozi leta so širili ponudbo in leta 2020 odkupili blagovno znamko Biorast, pod katero prodajajo razne mešanice za presajevanje in sajenje, ki jo je, tako kot druge njihove izdelke, moč kupiti na številnih lokacijah. Smo z našimi izdelki prisotni v vseh večjih trgovskih verigah, v kmetijskih zadrugah, izdelke same prodajamo tudi na našem podjetju, na naši lokaciji. Najdete jih na Vaneči 81A. Ob naročilu večje količine zemlje, šote ali komposta pa omogočajo tudi dostavo na dom. Izdelke, ki jih prodajamo v razsutem stanju, to so kot kompost, tudi vrtna zemlja, lahko pripeljamo na dom, dovažamo v katerikoli količini, to ni noben problem, od tone do 10 ton. Tako da smo, kar se tiče tega, zelo fleksibilni in se poskušamo potruditi, da pridemo stranki nasproti. Za kakovostnimi izdelki Ogračeka so številna testiranja in analize, ki jih izvajajo v lastnem laboratoriju. Tako analize, ki jih delamo na Ceropu kot na Ogračeku, potekajo tukaj. Ta laboratorij je takšne bolj interne narave, ne? Tukaj mi lahko neke svoje notranje procese kontroliramo tekom samega kompostiranja, delamo recimo kalilne teste, lahko zmerimo, koliko ugljika imamo v kompostu. Je pa seveda sam kompost kot končni izdelek podvržen zunanjim kontrolom. Mi imamo v Sloveniji akreditirane laboratorije zunanje, ki dvakrat letno pridejo, naredijo analizo komposta in na podlagi tega se kompost razvrsti v tri razrede. In samo prvi razred komposta je tisti, ki sme iti na trg kot končni izdelek. Tako da mi ponavadi potem dobimo eno takšno poročilo o nadzoru kakovosti komposta dvakrat letno in če analizira se kar ogromno parametrov, in če kompost doseže prvi razred, se ga sme prodajati kot produkt na trgu, kot torej organsko gnojilo. In mi smo ena redkih kompostarn tukaj na Ceropu, kjer dosegamo ta prvi razred, zdaj že konstantno kar nekaj let. V sam razvoj procesa kompostiranja so vložili kar nekaj let dela. Prednost Ogračeka pa je ta, da se nahaja na ruralnem območju, kjer v primerjavi z večjimi mesti vsako leto pridobijo približno 8000 ton neonesnažene biomase, to je zelenega odreza, ki prispeva k končni višji kakovosti komposta, nad katero stalno bdijo. Eden izmed pomembnejših parametrov, ki ga spremljamo, je temperatura v samem procesu kompostiranja. Ta mora dosegati točno določene temperature, točno določen čas mora ta, bi rekli, termofilna faza, se pravi, ko je kompost dosega visoke temperature, 72 ali pa še več. To nam tudi zagotavlja, da se v bistvu kompost, bi rekli, higienizira, torej da tiste potencialno patogene bakterije pri teh visokih temperaturah propadajo. To isto kot delamo, ko namen kuhamo marmelade ali pa pasteriziramo mleko, ne, ko se grejemo temperature, te potencialni kvarljivci propadajo. Je pa seveda v kompostu, mi ne želimo dosegati zelo visokih temperatur, ker poleg tega, da je kompost organsko gnojilo, zelo pomembna prednost komposta pred drugimi, bi rekli, primerljivimi gnojili je to, da kompost vsebuje ogromno koristnih mikroorganizmov za tla. Ne? Mi vemo, da rodovitna zdrava tla morajo biti izjemno mikrobno pestra, ne? In mi želimo v kompostu imeti čim več
zdravih, živih mikrobov, ki jih tla potrebujejo. Mi vemo, da če tako počasi dodajamo, bi rekli temu, oživljamo tla, zdrava tla se znajo sama obnavljati, znajo sama fiksirati dušik, znajo fosfor narediti dostopen rastlinam. Tako da zelo pomemben vidik komposta pa način, kako kompostiramo je to, da na koncu dobimo kompost, ki, če ga pogledamo pod mikroskopom, to mrgoli od življenja, ne, od teh koristnih mikroorganizmov in to želimo tudi vnašati v tla z njim. To, da gre za kakovosten produkt, kaže tudi dejstvo, da je trenutno po njem največje povpraševanje. Enostavno, ljudje se nekako vidijo, da naravna gnojila so res to, kar potrebujejo njihovi vrtovi. Poleg tega pa proizvajam tudi našo vrtno zemljo. To pomeni, da zemljo presejamo in jo pomešamo s kompostom v razmerju 1:3. In potem to zemljo lahko dajo na vrtove ali se pa dopolnijo svoje visoke grede. Kljub temu, da s kompostom po podatkih analiz in odzivu trga dosegajo zelo dobre rezultate, pa vedno razmišljajo o možnih izboljšavah, tako na področju kompostiranja, kot izboljšave končnega produkta. Mi trenutno delamo poskuse, kjer nekatere, bi rekli, šarže komposta ob prihodu inokuliramo še z dodatno združbo mikrobov, ki so koristni in pomagajo, da pri malo drugačnih pogojih kompostiranje poteče, tako da zdaj bomo dobili prve te rezultate in bomo primerjali, ali s tem v bistvu dosežemo morda, da ima kompost shranjenega še več dušika, ker pri nižjih temperaturah manj dušika pač zrak odide pri kompostiranju. Tako da delamo kar nekaj stvari, tudi same pogoje kompostiranja, kot je prepihovanje, vlaženje, to konstantno, bi rekli, prilagajamo temu, po eni strani temu, kar vidimo, kar vhodna surovina prinese, ne, in enostavno pač gledamo, da dobimo, se pravi, če tako bi pogledali pri kompostiranju, se trudimo, da bi čim več ogljika in dušika iz tega, kar je prišlo, v kompostarno ostalo v tem našem končnem produktu, v kompostu, ker potem smo enostavno zadržali čim več surovin, ki so ključne, ne, recimo, če gledamo fosfor, je že surovina, ki je v globalnem nivoju deficitarna, ne, fosforja več nimamo v naravnih nahajališčih, ki je črpati, ne, tako da ima že ta surovina en poseben status, ne, tako da je posebej pozornost namenjamo temu, da fosfor ohranjamo v kompostu. Razmišljajo tudi o dodajanju oglja k kompostu, saj ta zniža oglični odtis kompostiranja. Že pred leti pa so začeli z razvojem biooglja, produkta, ki ima veliko korist za tla, vendar najn pogosto pozabljamo. V bistvu tukaj gre za to, da v procesu pirolize, ki je pač termični proces, se pravi poteka pri 400 do 700 stopinj, brez kisika, stvari ne zgorijo, ampak zoglenijo. Ne? In mi dobimo na koncu oglje, ki ga potem še aktiviramo, dodajamo hranila, dodajamo mikrobe, dodajamo minerale in dobimo en tak, temu ne moremo več reči gnojilo, temu rečemo izboljševalec tal. Ne? Ko mi oglje vdelamo v tla, spremenimo v bistvu fizikalne strukture tal, ne? Postane več, shranjuje vode, večjo zračno propustnost ima. Tista korist oglja, nad katero so ponavadi vrtičkari najbolj navdušeni, je to, da je potrebno manj zalivati, zato ker to oglje enostavno veže veliko vlage nase in torej, ko imamo vročino ali pa ko primanjkuje padavin, ta voda ne izhlapi. Ne? Drugače pa oglje ostane zelo dolgo v tleh. Ne? Bi rekli, čas razpada oglja v tleh je 300 do 500 let, tako da jaz se včasih šalim, da še naši pravnuki bodo imeli korist od tega, če mi to damo v tla. Ne? Deluje pa na čist drugačen način. Najboljše si je mogoče predstavljati, ne, kot če gledamo kakšne dokumentarce v oceanih, ne, pa vidimo tam koralne grebene, kjer vse ribe pa vse se pač mota okrog koralnih grebenov. Zelo podobno funkcijo upravlja to oglje v tleh, se pravi vse, kar je živo, vsi ti koristni mikroorganizmi, tudi deževniki, tudi praživali, se v bistvu v teh luknjicah, teh drobnih porah, ki so notri v oglju, si najdejo svoje niše, svoje habitate, in se zato pač migrirajo oziroma selijo v to oglje. Ne? In recimo, če so poplave, kot smo jih zdaj videli, če so suše, če so neke izredne vremenske razmere ali pa enostavno pač vroče poletje, recimo, so tukaj v teh drobnih porah ostanejo konstantne razmere. Ne? In mikroorganizmi ostanejo živi, hranila ostanejo tam, voda, pravim, ostane ujeta v teh in je na voljo koreninam,
tako da en kup enih prednosti lahko v tla vnesemo. Ne? Najbolj z delom obremenjeni so v Ogračeku ravno v tem času, spomladi, ko se začne sezona vrtnarjenja. V ospredju sta tako sedaj dva izdelka, že omenjeni kompost in mešanica za direktno setev in sajenje. Pred tem je najpomembnejša razlika to, da kompost je v bistvu organsko gnojilo. Torej to dodajamo tam, kjer imamo revno zemljo, kjer jo želimo obogatiti, kjer nam manjka organske snovi, kjer želimo pognojiti zemljo. Ne. Recimo, če presajamo lončnice, to pomeni, da največ eno tretjino komposta dodajamo v ko rože presajamo, recimo, ko gnojimo grede, ne, damo recimo ne vem, 3 do 5 cm na gredo, plitvo vdelamo in je to to. Recimo, če sadimo, v sadilno jamico damo približno za eno pest, dve pesti komposta, premešamo in v takšno zemljo posadimo rože ali pač sadike ali karkoli pač trenutno sejemo. Glavno, važno je, da direktno v kompost ne sadimo stvari, ker je to pač gnojilo, ni to končna mešanica, v katero sadimo. Kompost se lahko kupi v vrečah, kot vidimo tukaj, ali pa se lahko kupi tudi v rinfuzi, zato ponovadi ljudje prijejo kar s svojimi avtomobilskimi prikolicami. Mi sicer nudimo tudi možnost prevoza, ampak takrat se enostavno stehta, koliko se naloži na prikolico ali pač koliko se naroči in se kupi pač na takšen način. Drugi izdelek je to, kar pač običajno poznamo kot zemljo za sajenje. Ne? To so takšne končne mešanice, tukaj je dodana dve vrsti šote, da imamo v bistvu že končno mešanico, to lahko uporabljamo za to, da si ali posejemo svoje semena, ali da pridelamo svoje sadike, ali lahko to damo kot zgornjo plast v visoke grede, kjer potem lahko direktno sejemo ali sadimo svoje vrtnine. Mešanico imajo na voljo v praktičnih 10 in 30 litrskih embalažah. Ob nakupu Ogračekovih izdelkov boste prijeli tudi ustrezne nasvete glede njihove pravilne uporabe. Tako bo vaš ograček najlepši.